ta večer ne prinaša miru. Ravno nasprotno. Jan Majdi očita lenobe in si očitno želi obračuna. Nič ne delaš, samo se šetaš sem pa tja, ja, po kmetiji. Hvala. Ja, hvala. Marija, stoka tež delala, gosti, ja, pa gobce delaš tako, kot p***a tu. Ne boj tiho, pa spi. Kva si rekel? Štalo, špat. Se nisi za druga, ko za štalo, beži. A nisi druga, ko za štalo. Beži v štalo. Ne grem. Biš v štalo. Ne grem. Ker tele bom sedila, ja, tebe. Ker nisi druga, ko za štalo. Zrom tebe bom sedila. Ne boš. Pa kuk ti, pa ti star. Boj tiho, ti. Boj tiho, ti. Kuk si star. Boj tiho, ti. Boj tiho, ti. Ka boš me zarez, Boj šmrkla. Pa dej me. Šmrkla, šmrkla. Jaz sem v šoku, zato ko pač se nekdo tako dare na mene, ko je tako odrasel človek, kot je pač Jan. Samo gobce delaš, nič druga, pa špitir tukaj na kmetiji. Pa p***ca sem za teme, ne? Idi kam v kur***, pa idi v štolo. A jaz sem tudi, se nisi ti jedina, se marš. Nisi tudi. A veš? Ne vem točno, zakaj se gre, ampak Jan ful pretirava. To je res prehard, kar se zdaj dogaja. Marijo sem sodila, ko nič ni bila kriva. Marija ni bila čisto nič kriva, pa ste jo vsi začeli je p***glavo. Nabralo se je toliko stvari, da je spodbilo dno sodu. Kaj imaš ti pokazati, gobec dolge? Ja. Marš, marš! Hvala. Ne vem, ker težko govorim, pač meni kar srce razbija, meni to tako ogabno zavideti, pač, da se tako nekdo nad enim znaša. Kake ponosti imaš ti? Porkle sidi umij, kake imaš, pa gor na mizu noge ti žiš. Me je sram, da te en človek tek poniža v življenju. Jaz sem imela tek pac v življenju, da ne... Da vem. Da se ne bom mazal rok na... Ne. Škoda, da si mažeš. Na k***, se ne mazal rok. Pa če je bilo že več opozorilnih znakov, da je Jan malo. Nisem si pa mislila, da se bo na mene tako spravil, da bom jaz zdaj tule nekaj najslabša. To mi je ne bom soze spustila. Sem rekel, da je ne bom, pa je ne bom. Sranga je pa lahko k***, za pracico pa k***, mirja. Jaz sem se bivšega moža losala glede tega nasilja in žaljivih besed. In tudi tukaj ne bom prenašala, da me bo en moški tak žalil in zato jaz ne prenesem moškega karakterja. Tak nizko, ko me danes Jan podižal, je pa sramotno. Ja, veš. Sam to, veš, nisem si mislila, da se bo spustil na tak nivo, lej. Ja, lej. Jaz njemu besede žale nisem rekla, žal besede. Sam to tako, se... Tu se je začel že od včeraj. Včeraj sem vem, ko sem gor bil, ja, so rekli, ko je že, da bo sestank, ampak sestank zaradi Marije. Ne? Ja. Ja. Ja, lej, tu če je njegova, je ko bi rekel, pa tu če je rad vi, to so njegov problemi, ne moj. Ja, ja, ne. To mene ne zanima, ne reč. Ja. Ja. Jaz sem rekel, da bom Majda malo potolažil, šel sem z jo v štalo, pa vem, da je težko zdaj, pa da jo malo potolažim. Vse vem, vse sem slišal, vse sem bil glih okopajen, skoraj sem... Na tak nivo se jaz ne bom spuščala, res. Njega je pa lahko sram, da se je spustil na tak nivo. Jaz Majdo vidim, zelo v tej situaciji, izredni živčna pa razočarana, da je slišala take grde besede, ko je Jan jej govoril, tu za tazga moškega, ne vem, če je to pašeno. Da ti se ni treba nič bati, pa to boš... Ja. Miren spala, bo dobro, rekel? Bom, lej. Če ne pove, bom spal tukaj zrovn tebe. Ne, lej, ja, ni problema. Bom spala, no, ni problema. Zelo mi je lepo, da me je Franc pospremil v štalo spat, da mi je tudi veliko lažje pri srcu. Dobre, no, v glavnem, ko je že čepkej, pa se če bo kaj, ti sam zaupi, se okay, bo slišaj pa zelo. Ok, zmeja, no, fajn spi Franc. Ajde, no, ajde. Lahko noč. Lahko noč. Drži. Jaz bom probala to situacijo z Janom da čez, ker sem močen karakter in se ne pustim, da me en moški sprovocira.